Papež Frančišek je tudi danes nagovoril romarje zbrane na trgu svetega Petra in posebej izpostavil, da je cilj našega skupnega potovanja Jezus Kristus. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Iniziamo oggi prima. S prvo adventno nedeljo Božje ljudstvo začenja novo pot z Jezusom Kristusom, dobrim pastirjem, ki nas vodi skozi čas vse do njegove polnosti v Božjem kraljestvu. Današnji dan ima v sebi posebno privlačnost, saj v njem zaslutimo globoki smisel vse zgodovine. Vnovič lahko odkrijemo lepoto skupnega potovanja tako cerkve z njeno misijonsko poklicanostjo, kot vsega človeštva, vseh narodov, vseh civilizacij in kultur, ki skupaj stopajo po poteh časa, je vse zbrane nagovoril papež Frančišek. L'umanità intera è in cammino, i popoli, le civiltà, le culture.